I guess it's hard either. Кстати, я знаю тут свой. Андрей! Что? Там был гасный. Ja, jaz se Karolini najno seže 4,5. Ampak... Mislim, jaz sem prišpile vrata. Tak ne obricni Madonna, pa tak je ne urejen. Pa bi mama rekla. Veš, da nisem pričakoval, včeraj je bil cel dan vzhodnik, da rekel, mater, bomo imeli vzhodnik, lepo, zdaj pa. Da ne bo kaj narobe. Ne pa da to. Sošolca smo pa naprej v veliko. Ja. Ja, ono povedal. Ja, veš, da je bilo veliko, pa vsako naslednjo, ko si jo imel, sem piše v cenu. Pijel. Matematiko 3 si imel. Vsake na enega, tako. Kaj se v spredi dogaja, ne moraš sedeti v zadnje, ker bo biti čez učitelj. Tako je najtražno, kar je vemo. Malo čudno bi zgleda. Садись.
res. Ja, ja, ja. To gre kurva, bilo vse odkrat. Eto, če vas ne tega, ker nas ni dovolj, pa da ne bojo hodili okolo drugih. Ampak pravni, niso bila noter letala, ampak letala iz dogodka, ki je bil tu. Je bilo pa druga. A ja, ja. Kako naj gre? Pa naj vidiš tam? Sva na kameri. Pomahima Petro? Čau, Peter. Čau, Peter. Ja, či smo lahko varjamo. A se lahko varjamo? Da, da ste tudi še sem. Ja sem zjutri. Je pa tako letalo, pa skozi paš. Zdaj krivičo ga potegne. Daj že, pa daj, no ti nisi. Ja, pa če pa je, to je vse. Evo, hulj, pa lahko zaštiramo. Au, au. Wow. Tako. Evo, vzdigno se, vzdigno se. Ne more. Gori, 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 sam še pisto. To je 4 evra, veš?